Pozdravljen pri današnji uri slovenščine. Upam, da ti je narek dobro šel od rok. Sedaj pa se bomo na krilih domišljije podali v svet radovednosti skozi pesem, ki jo je napisal pesnik Srečko Kosovel, nosi pa naslov Kje. Za delo boš potreboval zvezek v svetu besed in berilo. Zaustavi posnetek in si pripravi pripomočke. Nato z ogledom posnetka nadaljuj. Za začetek bova skupaj odpotovala na domišljijsko potovanje. Udobno se namesti in potuj z menoj. Prisluhni mojemu glasu, zapri oči, v svojih mislih, v svoji domišljiji pa si poskušaj pričarati vse to, kar v mojem pripovedovanju slišiš. Si pripravljen? Pa pričniva. Bil je lep sončen dan. Odidemo iz šole in gremo po poti, ki nas vodi proti robu gozda. Ustavimo se ob potoku. Poslušamo žuborenje vode. Naenkrat zaslišimo oglašanje ptic. Le kaj se pogovarjajo, da tako nežno čivkajo? Obstojimo in jih poslušamo. Nadaljujemo pot po drobnih kamenčkih, ki so različnih oblik in barv. A kmalu stopimo na mehka tla, na zelen travnik. Trava je visoka in mehka. V rahlem vetriču se travnate bilke pozibavajo. Med travo vidim različne barve cvetic, koliko jih je. Zavohamo vijolico. V njeni bližini se ziblje zvonček. Ob njem nas čaka trobentica. Ti je uspelo poleteti na krilih domišljije? Ti je uspelo odpotovati? Kaj si med svojim potovanjem videl? Kaj si slišal? Si kaj zavonjal? Kako si se ob tem počutil? Se še spomniš, ko si bil manjši? Kako te je vse zanimalo? Kako ti je bilo vse novo? Kar povprašaj svoje starše, če si jih tudi ti venomer spraševal, zakaj, kaj je pa to, kje pa je to, kam pa gremo? Sedaj si že večji, znaš brati in odgovor na marsikatero svoje vprašanje že lahko najdeš tudi sam. Konec koncev hodiš že v 2. razred in si se marsikaj novega naučil tudi v šoli. A radovednost je tista, ki nas privabi, da hočemo izvedeti vedno nekaj novega. Da nismo nikoli zadovoljni s tem, kar vemo. Skrivnost v tem, kaj se je nekega dne dogajalo na sončni strani ob gozdu, pa ti bo izdal pesnik Srečko Kosovel v eni svojih pesmi. V izziv ti ponujam ilustracijo pesmi. Če ilustracijo dobro pogledaš, kaj misliš, o čem bo pripovedovala današnja pesem? Kdo bo v njej nastopal? Kje se bo dogajalo? In kaj vse bi se lahko v tej pesmi zgodilo? Razmisli.
malce previhari možgane. Sedaj pa se udobno namesti, da ti lahko preberem pesem. Prisluhni ji. Poslušaj, kdo nastopa v pesmici. Poslušal, če bo v pesmici kdo, ki ga na ilustraciji ni zaznati, ki ga na ilustraciji ni videti. Kaj se bo v pesmici dogajalo? Boš zaslišal kakšen zvok? Pa začniva. Srečko Kosovel, kje je zvonček? Tam, na mahu, ziblje se in spava. Kje je Vijolica, sestrica? V skritem grmu diha v strahu. Kje je trobentica? Nanjo deček poigrava. Kje je dete? Žarki zlati z njim igrajo se na trati. Odpri berilo na strani 14. Posnetek učne ure zaustavi in v tem času vsaj dvakrat preberi pesem. Nato nadaljuj z ogledom posnetka učne ure. Zaustavi posnetek zdaj. Upam, da si pesmico temeljito prebral in da si zaznal, kaj ti sporoča. Si izvedel, kje je zvonček? Kaj dela? Ja, tam na mahu je zvonček, ziblje se in spava. Kaj misliš, kako se pozibava, če spi? Ali zvoni zelo hitro in močno, ali pa bi beseda ziblje sporočala, da se nežno premika levo in desno? Kaj pa Vijolica, sestrica? Zakaj jo je pesnik poimenoval sestrica zvončka? Zato, ker sta prvi pomladni cvetlici, prav je. In kje je Vijolica? V grmu nekje na robu, v skritem grmu. Diha v strahu. Kako se torej Vijolica počuti? Ja, skrita je v grmu nekje na robu in počasi čisto tiho diha. Kaj misliš? Česa se boji? Česa jo je strah? Kaj pa trobentica? Kje je pa ona? Nam pesem pove, kje je trobentica? Pesem nam tega ne izda. Jo je pa našel kdo? Tako je. Našel jo je deček, ki sedaj dela z njo kaj? Poigrava, igra melodijo. Kakšno je razpoloženje? Kaj misliš, kakšne volje je deček, če ne samo, da trobi, ampak poigrava? Verjetno je vesel, ker je lepo sončno vreme, ker je lep dan in se na travniku dobro počuti. Kje pa je dete? Kaj pomeni dete? Ja, dete je majhen otrok in izvemo, da je dete na travi, na trati, na travi in da se z njim igrajo žarki zlati. To pomeni, da se dete nastavlja sončku, da lovi sončne žarke. Tako. Kakšno je razpoloženje v pesmici? Kdo vse v pesmici nastopa? Si ugotovil? Si ugotovil, kje se pesmica dogaja? Kako si se ob branju pesmice počutil?
pesmico si že dobro spoznal. Sedaj pa te čaka naloga v delu zvezku v svetu besed. Na vrh strani s pisanimi črkami in rdečo barvo zapiši naslov pesmi Kje. Se spomniš, ko smo v šoli iskali rime v pesmicah? Preizkusi se tudi ti. Če besedi, ki se rimati, najdeš, ju lahko zapišeš v zvezek v svetu besed. Obvezna naloga pa je, da tudi sam napišeš 3 predloge. In sicer boš nadaljeval pesem. Če dobro pogledaš pesmico, se vsaka vers začne z vprašanjem, kje je? In pač pesnik je dal enkrat tulipana, enkrat vijolico, enkrat trobentico, enkrat besedo dete. In tu boš tudi ti sam podal svoj nek rastlino, žival ali predmet. Nato pa zapiši, kje ta žival, rastlina ali predmet je in kaj dela. Tule sem ti dala en svoj primer. Kje je tulipan? Jaz sem se odločila, da bom sama sebe vprašala, kje je tulipan. Dobila pa sem odgovor, da je tam ob potoku, torej ob potoku je, kje je, kaj pa dela? Lovi dežne kaplje. Tudi ti sam pobrskaj po svoji domišljiji. Pazi, vse, kar boš napisal, bo pravilno in noro dobra ideja. Samo dovoli si svojo domišljijo poslati v raziskovanje. V šoli pa bomo vaše pesnitve pregledali. Lep dan ti želim.